Lep pozdrav tudi v mojem imenu. Že mislim, da 9. leto v drugem preddverju Cankarjevega doma, odkar ga je Cankarjev dom prenovil, uporabljamo ta nov imenitni prostor za srečevanje in druženje med založniki, razstavljalci in njihovimi, če tako rečem, uporabniki, bralci in kupci knjig, kjer dajo založniki priložnost svojim avtorjem in sodelavcem, da se predstavijo, da predstavijo njihova dela in na nekoliko bolj interaktiven način, v obliki ali delavnic, literarnih pogovorov in podobno, predstavijo svoje ustvarjanje. Tako imamo letos v programu 48 dogodkov, kar je, lahko rečemo, rekord, podobno kot tudi na debatni kavarni, praktično skoraj po 10 dogodkov vsak dan na sejmu. Začenjamo program zjutraj z otroškimi in mladinskimi temami ob 10. uri in ga zaključujemo tja med 7. in 8. uro zvečer, tako da bo praktično na vsako uro tekom dneva na odru za obiskovalce potekala druga prireditev. Jaz sem programsko nekako razdelil po tematikah te dogodke, in sicer jih bo približno tretjino, 16 dogodkov namenjenih dopoldanskem času, predvsem tja do 1-2 ure otrokom in mladini, podobno kot šolski knjigosled ali tudi pisateljski odr se je časovno prilagodil tem obiskovalcem dopoldanskem času, tako da bomo tudi pri nas gostili 16 dogodkov namenjenih otrokom ali tudi mladostnikom. Če omenim recimo en tak zanimiv dogodek, 2 dni zaporedoma bomo imeli ob 11. uri koncert na iPadih, ki ga prirejajo glasbeniki oziroma mladinci iz gimnazije iz Kranja. To bo nekako vse ozvočil z sosedi, ker bomo imeli zraven odra tudi razstavni prostor Samsunga in Apple-a. Tako da bo, mislim, da zelo dobra zvočna kulisa tudi njihovem razstavnemu prostoru. Potem bomo gostili 10 literarnih predstavitev, med njimi lahko omenim tudi 2 literarni tekmovanji. Eno izmed njih je literarno tekmovanje za Onino zgodbo, ki se je to prvič predstavila v okviru knjižnega sejma in bo v sredo zvečer delova priloga Ona podelila tudi nagrado za najboljšo Onino literarno zgodbo. Na kar bomo gostili 14 predstavitev raznih priročnikov, ki bodo večinoma potekali bolj v oblike delavnic, na bolj interaktivni način, tako da bomo recimo založba Družina pripravila srečanje za sestro Nikolino in njeno najnovejšo kuharsko knjigo, pa potem tradicionalno kuhanje za otroke, ki ga imamo čez vikend, ko je več družinskih obiskovalcev. Na kar imamo resnejše večerne teme, 4 družboslovne teme in pogovore, en bolj umetnostni program za glasbenim dogodkom in pa za zaključek tudi 3 bolj pedagoške izobraževalne teme, kjer bodo predstavljene od logoterapije do nekaterih drugih metod, kjer se knjiga pojavljala tudi kot ali učno ali dopolnilno sredstvo. To je nakratko o naših dogodkih in mislim, da tudi pri nas ne bo manjkalo obiskovalcev, razen mogoče v tistem mestnem obdobju, ko sem tudi jaz v začetku načrtoval, da bo kaka ura predaha, pa zaradi velikega zanimanja žal noben dan ne bo niti pol ure vmesnega časa. Tako da tehniki, mislim, iz Cankarjevega doma bodo imeli zelo napeto delo, da bodo menjavali kuliserijo oziroma tehniko od enega do drugega izvajalca. Vabljeni tudi v naš program.